Ej, folk, preden začnemo z videom, bi se rad zahvalil World of Tanks, da ga sponzorirajo. World of Tanks je carska zastojna igra z epskimi tankovskimi bitkami. Na voljo imaš 550 različnih tankov, s katerimi se lahko boriš na različnem terenu po čudovitih, zgodovinsko natančnih mapah. Sestavi svojo ekipo, izdelaj načrt napada in uniči svoje nasprotnike. Zabava za celo družino! In če poberete World of Tanks preko mojega linka, dobite britanski tank Excelsior, 250 tisoč kredicov, 7 dni premium računa in 3 srhljive premium tanke, ki jih lahko uporabite v 10 bitkah. Promo paket je pa veljaven samo za tiste, ki se registrirate prvič. Zato preizkusite World of Tanks preko linka v opisu, ker je popolnoma zastonj in s tem direktno podprete mene in moj kanal. Ok, zdaj pa video. Današnja tema je najboljša slovenska stranka vseh časov resni.ca. Ja, resni.ca. Pač domeno resnica.si je že pred njimi zasedla Milena in kaj so se tej vesoljski geniji spomnili narediti kot rešitev? Kupili so domeno resni.ca in zdaj povsod uporabljajo to. Res povsod. In to zaradi domene, ki jo imajo, da je redirekta na njihovo Facebook stran. To že takoj od začetka veš, da bo zelo na nivoju stranka. Prvič imate možnost voliti dobro stranko, ne zgolj najmanj slabe. Ja, to pa imajo prav, ker če vprašate mene, resni.ca definitivno ni najmanj slaba izbira. Vodijo drugače Zoran Stevanović, oziroma kot si pravi na svojem Facebook profilu Zoran Stevanović resni.ca. Lahko mi zašijete ta usta moja glasna, itak govorim s srcem. Wow, vodja stranke in poet v enem. Je karkoli, česar Zoran ne zmore? Boljše ime za njega bi bilo Zmoran Stevanović. No, da bi pa več zvedli o programu resni.ca, si bomo pogledali Zoranov intervju z eno in edino Špelo Vehar. Ja, s tisto Špelo, ki mi je rekla, da sem zavaljen smoček, ki je razlagala, kako če hočeš shujšati, pojej več cukra in na Facebooku spraševala o dokazih, da je zemlja okrogla. Mislim, ta intervju je, kot da bi mi poskusil narediti darilo za rojstni dan ali neki. Boljše bi bilo samo, če bi Čale Sale posnel distrek name v sodelovanju z Matejem Železnikom. Pač nije seksualne fantazije, za katero bi toliko rad, da se mi uresniči. No, ampak da vidimo, kaj bosta ta dva intelektualna velikana skupnimi močmi naumla. In zdaj smo ljudje v bistvu začeli dojemati, da politika ni nekaj umazanega, kar se ne smemo dotikati, ampak je v bistvu nekaj, v kar se moramo vsi vključeni vključiti. Res bi bilo vse drugače, če bi se vsi vključeni samo vključili. Mislim, veste, kakšno razliko bi to naredilo? No, ampak pustimo Špelo, ker za njo že vemo, da je, kako bi to rekel na lep način, ne najmanj neumna. Kako pa nas misli rešiti Stevanović? Mi želimo začeti furati politiko z danes na jutri, ne več z danes na včer. Ne? Aha, iz danes na jutri politiko. Ker če se hočemo rešiti iz trenutnih težav, rabimo rešitve, ki bojo narejene zadnjo sekundo in brez preveč premisleka. Mogoče se pa samo zgledujejo po tistem sloganu. Če mislite, da so vaše težave slabe, počakajte, da vidite naše rešitve. No, poglejmo za začetek, kako bi Zoran rešil zdravstvo. Mi imamo plan pretvoriti to državno zdravstvo v javno. Javno zdravstvo pa pomeni, da se zdravstvene storitve financirajo iz javnega denarja. Se pravi, tako kot zdaj? Se pravi, bolnik plačuje zdravstvu prispevk, kakor ga plačuje že ves čas. Ja. Zdravstvena blagajna je pa njemu dolžna zagotavljati zdravstveno storitev. Kjerkoli se on odloči, ne nujno v državni ustanovi. Se pravi, mi bi tukaj odprli čisti prosti trg. Trg popolne konkurence. Dal bi ob državnih ustanovah na trg tudi zasebnike. Torej bi imel koncesije za zasebnike. Čeprav razumem, bi on torej rešil zdravstvo, tako da bi uvedel nekaj, kar že obstaja. Ja, zveni kot top načrt. Obenem se rešimo teh koncesij, ki so problematične v državnem zdravstvu in zadeva funkcionira. Ukinil bi koncesije in uvedel koncesije. Se samo meni zdi, ali bi ta tip več ali manj rad stvari samo preimenoval. Iz državnega zdravstva bomo naredili javno zdravstvo, ki se bo enako financiralo, enako izvajalo in kar je najbolj pomembno, drugače klicalo. Ej, ni panike, če mi še zakaj rabite, sem cel dan tu. In ko bomo dali te zasebnike na trg, obstaja seveda tudi prostor pod določenimi pogoji tudi za homeopatijo.
On bi znižal stroške javnega zdravstva, tako da bi na proračun priklopil homeopatijo. Tisto bullshit pseudoznanost, ki obupanim ljudem prodaja placebo tablete. Mislim, kar lepo opiše svojo stranko po eni strani. Resni pikaca, lažno zdravilo za dejanske probleme. A se bojo lahko se prav tudi drugi, pač seveda morajo biti neki standardi, a ne, če prejemajo javni denar, ampak vsem se bojo lahko tudi drugi vključili. Od bom rekla, ok. No, tu me je zanimalo. Kar ja, niti ne pusti naštet, katero vse zdravilske natege pozna, on jih kar vse podpira. Končno bomo lahko ljudem plačevali tudi za bioenergetike, za merjenje čaker, za terapije s tapkanjem. Ampak Zoran ni strokovnjak samo za zdravstvo. On ima odlične ideje tudi za druga področja, kot recimo energetika. Mi nasprotujemo gradnji dodatne nuklearke. Dejstvo je, da je ta obdobje gradnje teh nuklearki je mimo, ne? To je precej zastarela scena. Ta možgan od človeka nasprotuje najbolj donosnemu viru elektrike sploh in njegov argument je, ker je to zastarela scena. Ja, nuklearki so zdaj že čisto pase. Wow, tip je sigurno mogel voditi debatni krožek v srednji šoli, če je do nje prišel. Ne, ampak resno, če ta tip kdaj pride na oblast, pripravite se gret na drva. Tako da mislim, da je čas, da se celo aktualna nuklearka počasi začne pospravljati. Čas je pa za obnovljive vire energije in pa za zmanjšano porabo. Kaj je njegova rešitev za energijo? On bi znižal porabo. Namesto, da plačujemo za drago elektriko, samo znižajte termostat na 15 in upajte na toplo zimo. Kdo pravi, da so bunde samo za zunaj? Taka prepričanja so po moje precej zastarela scena. Mi se zauzemamo drugače res za alternativne vire, sončna energija, veternice so nam izredno všečna ideja, to je odlična zadeva, tudi Sever Nemče, če gledamo, pa recimo, če gledamo Benelux pa te države, oni jih imajo na vsakem metru. Ja, v Nemčiji imajo veternice na vsakem metru praktično. In veste, kaj imajo tudi v Nemčiji? Najdražjo ceno elektrike na svetu. Niti ne top 3, najdražjo sploh. Kakšen car ta Zoran. Ne morem vam obljubiti nemških plač, lahko vam pa obljubim nemške položnice. Tako kot vsi ostali politiki, enkrat ko jim zmanjka o čem tvezit, pa je seveda zelo zagret tudi za samooskrbo. Tudi skozi osnovno šolo, tam bi so uvedel predmet samooskrba, ker se mi zdi to izrednega pomena. Ja, če pridete kdaj na oblast, bo to, kako vzgojiti svojo hrano, zelo pomembno naenkrat. Zavedamo se itak, da je proizvodnja živil, živalskega izvora preobilna, da je nehumana in potratna v bistvu tudi z vidika zasedanja kmetijskih zemljišč za krmo. Naprimer. Tako je, če bi lahko vsaj vse tiste krave in koze nagnali dol iz planot in gor rajši posadili krompir. Zadnjič sem bil na Gorenjskem in ne boste verjeli, niti enega nasada paradižnikov nikjer, povsod sama živinoreja. Kupca je treba spodbujati k temu, da si sam ogleda živalski prostor živali, ne vem, način klanja, da spozna rejca živali. Spozna rejca živali? Kaj potem dobiš obvezno spoznavno ekskurzijo vsakič, ko kupiš ene čevapčiče v trgovini? Tam, ko ti jih poskenira na blagajni, o gospod, to pa vključuje še obvezen izlet do rejca krav, kar rezervirajte si vikend. A ja ne, to so mešani, vzemte si kar cel teden, fraj. Vsako naselje bi v bistvu mogli imeti neke določene površine za vrtove, pri načrtovanju nekih novih granj, pa se ne sme dopuščati takšnih pozidav parcel v bistvu, da ne bi dopuščale naknadnega prostora za vrt. Kar vsi vrt povsod. Tudi če imaš 5 njev in 3 nasade oljk, še vedno si moraš pustiti en plac fraj pred bajto, če te kdaj prime med še vrt. Ko bo on šef, bo vrt pred vsako bajto in pred vsakim blokom. Ker če Zoran vidi, da poješ eno samo čebulo, ki je nisi ti pridelal, ti bo jebal mater, dokler jih nimaš vsakem lončku z rožo v bajti. In otroku dat vedeti, da bo najbolj srečen in svoboden takrat, ko bo samo oskrben. Valda, kdo pa je sploh lahko svoboden brez Zorana, ki mu omejuje, kaj sme in kaj ne dela svojo parcelo? In vsi vemo, da nihče, ki se specializira za kjerokoli dejavnost, ne more biti zares srečen. Samo glejte Damjana Merlaka. Namesto, da bi vrtičkal, se je vrgal v podjetništvo in investicije in zdaj vsak dan joče, kaj mu je bilo tega treba. Glejte ga tukaj, kako leži na jahti, cel depresiven in se sprašuje, zakaj ni rajši posadil enih bučk, kot je začel beat stamp. Tukaj, ko pozira zraven športnega avta, sklonjeno glavo in si zraven misli, to bi lahko bil traktor.
Ali pa tu, ko se slika zdravem privlačnih mladih deklet, zdravem pa verjetno razmišlja o melonah. Veste, kdo je zares srečen v življenju? Njegov sosed Danilo, ki mu je Damjan rekel, naj kupi bitcoin, ko je bil vreden še 2 evra. Ampak Danilo se je samo smejal in odgovoril, ha, kaj mi bojo te ubiti konje, če bom lahko vrt? In veste, kdo se zdaj zadnji smeje? Ja, še vedno Danilo, ker ima vrt. No, ampak če smo čisto fair, ene probleme Zoran pravilno identificira. Naredil so štalo, pač režim je naredil štalo in nas zadolžil že za 40 milijard evrov, kar pomeni v bistvu, da smo mi že v bankrotu, sam tega si še nočemo priznati. Samo njegove rešitve pa zvenijo malo na teg. Denar za vračanje dolga se bo z lahkoto našel in tudi za dvig pokojnin, ampak o tem verjetno malo v prihodnje, zaradi tega, ker bomo začeli omejevati s korupcijo. To je njegova rešitev za vse državne finančne težave. Samo omejiš korupcijo in naenkrat bo denarja, kolikor hočeš. S tem bo poplačal javni dolg, rešil pokojnine, vsakemu Slovencu podaril ponija, ni da ni. Poročilo Evropske komisije. Realno poročilo kaže, da prenosko sistemsko korupcijo teče 3,5 milijard evrov. Mi, če ta znesek samo prepolovimo, se sploh več ne raba pogovarjati o temu, odkod nam denar za filanje pokojninskega sklada in za vračanje zunanjega dolga. Ja, se rabite. Če prepoloviš korupcijo, kar ti ne bo ratalo tudi, če živiš 1000 let in bom prišli kasneje do tega, kako bi on to rad naredil, ampak če, je to še vedno samo 1,750 milijona prihrankov, kar je manj, kot misli da država letos za odplačevanje dolga. In za pokojnine gre več kot 8 milijard letno. Ta denar od korupcije niti približno ne pokrijete luknje. Brez zamire, ampak bolj kot da se ti ne rabi pogovarjati od tega, kje bo prišel denar, dobivam občutek, da se nočeš, ker nimaš blage veze. Ampak še vedno mislim, da je vredno pogledati, kako misli Zoran omejiti korupcijo v državi. Ker čeprav ni pretirano koristno slediti njegovemu toku misli, je pa vseeno precej duhovito. Konkretno je pa se da proti korupciji boriti, da jo opredeliš in da na njo pokažeš s prstom. Ja, tako se bomo borili proti njej. Korupcija, korupcija, glejte, tam je! Vem, da zgleda, kot da sem načrtno izbral njegovo najbolj debilno izjavo na tem področju, ampak obljubim, da ostale niso bistveno boljše. Ustanovil bi poseben organ pregona za tovrstne kazniva dejanja, ki se nanašajo na politični kriminal. Aha, torej neki v stilu komisije za preprečevanje korupcije? Ker zdaj smo videli, da ta njihova komisija za preprečevanje korupcije ne deluje, ker so politično nastavljeni ljudje. In kdo bo v tem tvojem organu, kaj bomo žrebali? Ali kaj boš naredil nek organ, ki jih nadzira? Komisijo za preprečevanje korupcije v komisiji za preprečevanje korupcije, ali kaj? Ja, če pa to ne reši problema, pol pa tudi ne vem, kaj ga bo. Protko pa nespecializirano tuživstvo. A ne, pač ne deluje. Zato bi mogel biti v okviru tuživstva poseben oddel za pregon političnega kriminala. Torej, nek oddelek tožilstva, ki je za politični kriminal nekako specializiran. Mislim, do zdaj se je vse potrudil stvari preimenovati, ko si jih na novo zmislil. Tukaj je samo opisal isto stvar. Temu oddelku tožilstva bi bil pač podrejen poseben sektor policije, ti ljudje bi bili zaščiteni strani države zares, tako kot se se gre, kot vidimo tudi po tuji država. Bi bili zaščiteni iz strani države pred politiki, ki vodijo državo. Koliko možganskih celic je ta tip temu namenu točno? Obenem bi pa moglo biti ustanovljeno tudi specialno sodišče, kjer bi bili res izbrani neodvisni sodniki. Izbrani od koga? Kaj je od politika, ki obljubi, da je najmanj skorumpiran? In jaz garantiram, da bi to dal ljudem precej zamisliti, da bi si mares kdo da bi dobro premislil, preden bi kakšen razpis delal v okviru recimo javnega denarja in pomagal nekakšne s koruptivnimi posli. Ja, tako kot smo uvedli visoke kazni za preprodajo drog in zdaj jih ni več. Druga stvar, ki nam je izredno pomembna, je ustanovitev finančne policije. V tujini, recimo sploh v Italiji, mislim, da to že ful dobro funkcionira. Res v Italiji? Prav ni bilo druge države za dat kot primer poštene javne uprave. Ker vsi vemo, da če je Italija po čemu znana, je pa to definitivno njen manko korupcije in organiziranega kriminala. Ne, ne, vse gre po črki zakona v Italiji. Zato prve tri stvari, ki se jih spomnim, ko pomislim na Italijo, so vedno pizza, pašta in pošteni politiki. Mislim, ta človek ima res najbolj patetične razlage, kako bo odpravil korupcijo sploh. Vidite, to je korupcija? In zdaj, wow, kam je šla, ni več korupcije. Ne, res, ta človek je skoraj tako dober mislec kot retorik. S tem bi dobil kaj? Znižal bi
ful korupcijo, dobimo neko ful hudo javno zdravstvo, ker vemo, da pri teh alternativnih oblikah energije, da včasih je ful. Absolutno trdim, da je bil ta naš zapis ful dober. Zdaj, normalen novinar bi na take izjave zahteval kaj dodatne razjasnitve in utemeljitev, mi pa dobimo tole. Pa javni denar od ljudi, ki je prišel v blagajno, pa se pa recimo naredi razpis za, ne vem, naredi cesto, pa se pa naredi vse meritve, pa vse pogleda, kje naj se cesta zgradi, pa se pa zgradi na čist drugem mestu. Ker cesta se zgradi nekje drugje. Naroči se jo za do šole, pol pa se Janša malo zmeni z izvajalci, da mu jo postavijo na njivi, da ma zavoziti gokart. Mislim, špelika, ta intervju ne bi spadl pol toliko zabaven brez tebe zraven. Čist na koncu še zmeri ljudi pa seveda zanima, kakšen ima resnica odnos do homoseksualcev, do transhumanizma, do vseh teh zadev. Do transhumanizma. Razvoja tehnologij za argumentacijo človeškega telesa. Resno špela, publiko je zanimalo, kako se Zoran počuti glede gejev in glede kiborgov. Mislim, malo ti skoraj verjamem po eni strani, ker sem videl, kakšni ljudje ti odpisujejo na Facebooku. Ampak malo pa tudi sumim, da pač samo nimaš pojma, o čem govoriš. Sej veš, kot pri prehrani. In to je to za danes, ker jaz ne morem več. Lajkajte ta video, če vam je bil, ne vem, informativen. In naročite se na moj kanal za še več sočnih vsebin. Pa seveda, ne pozabiti preizkusiti World of Tanks preko mojega linka v opisu. Ajde, folk, čau!